neutro. Vem com a Sumnaido. No, zakaj zdaj imam po dveh pasovih voz, no? To mi pa tako creepy je. Tako za dobro jutro, malo avtomobilske logistike, najprej vrnem Lexusa tu v BTC-ju, potem zagrabim svoj skate in se odpelem proti Bežigradu. Zdaj sem pa 200 jih gotovo, ne? Ta prva stvar je, da mi manjka kapa, ta druga pa rukavice. Je kar frišen. Zdaj, jaz ne bi rad kar iz prve pokazal, kaj je to za en avto. Mogoče je boš, če ga najprej slište. CLA 45 AMG. In to z rdečimi pasovi. Evo tako, druženje s tole malo zvarino je trajalo točno 17 minut pa 22 sekund. Zdaj sem pa že na poti na domačo predstavitvo ta novega Megana karavana. Si ste slišali zdaj to? Gašper Pirman ima izreden, izjemen pevski talent. V glavnem, zdaj smo na ta prvem pit stopu in fotografiramo tegale karavana. V bistvu gre za to, da je tole slovenska premiera. To pomeni, da je bil Megan do zdaj v Sloveniji sam kot kombi limuzina, zdaj pa še kot karavan. In njegov bistvo je valjda kufer. V osnovi ga je za 521 litrov. Če pa takole narediš, jih pa kar naenkrat rata tažen 500. Kaj če pa še tega podrl, da bo lep zgledal? Čak, vam moram še povedati. A ja, Grand Tour je od navadnega Megana daljši za 27 cm, stane pa točen jurja več. Če vas pa zanima še kje več, pa valjda si ol.net/automoto. Tam pa lahko več zveš tudi o cenah, pa opremah, pa tako naprej. Evo, nazaj v Ljubljani, Megan vrnen. Zdaj pa nazaj v tega hudiča. Ok, takole, jaz sem že na Štajerskem praktično doma. Sem hotel sem povedati, da je za danes to, kar se vloga tiče. Kupeni stvari imam za narediti, za napisati, za pripraviti. Ampak da vas ne bo preveč skrbel, tale AMG bo z mano še par dni. Zato si ga valjda nameravam malo bolj detaljno ogledati, malo več pelati, pa pogledati, kakšne priboljške zna ponuditi športnemu vozniku. Drugač pa zaenkrat kar dober kaže, moram reči. Ok, to je to, jaz se moram nehati zibavati pa začeti delati. Se vidimo jutro. Da se pa video nov zaključil z mojim ksihtom, pa še tega le malo poslušajte. Hashtag sneta skera. Boris, ti veš, kaj je launch control? Greš 3-4 zdaj. 3-4 zdaj. Menjamo zakleto.